Evo, snimamo kako preverjajo MMC-jevo redakcijo. Torej, spoštovani, dobrodan želim. Dobrodan. Lahko poveste, kaj natančno zdaj le gledamo, kakšen je ta postopek. To je zelo visoko tehnološki, vidim, kako si ti, prosim, to je nek uvoz iz Nemčije tehnologija, ne? Ha? Ja, to je specialni močo. Ja, močo. Specialni lak nemški. Močo. Močo je. Aha, de, lahko to, mislim, kaj to, to mora biti ful težko, ne? Kde, ej, pet sem, no, kaj greš zdaj? Kaj greš po močo, ej, ej, ej. Ej, kaj bi zdaj šel to? Čak, dajmo probati. Močo, da vidimo, evo, evo, ful lepo, le, kaj se, ej, to je, dobro delam, a dobro delam, lej. Požgat moš, da delam. A kje je treba, a tukaj je, aha, odlično, dajmo naprej, gremo zdaj naprej, spremljamo še nadalje, torej. Sam ne mi polako hodite. Aha, polako pa ne hodite. Dobar je, fantje, tole je bilo res prava ideja, ne, udaja prava ideja. Poznaš, bo ta predstavlja to in hvala lepa za sodelovanje. Še en pozdrav vsem.